Yeah. Okay. Nisam posao. Ti nisi bio s večera učer? Ne, nisam. Ha? Ja vem, žao mi je. Mislim da je. Na sliku, pa kot to tlemi na reju, na sliku, prosim. Na sliku mi na reju, na telefonu. Tako je tu. Vično se žarja. Tako je tu. Tako je Thank you.
Urška, si še kdo prihaja? Ne. Kaj? Zapri vrata. Spoštovani, vas prav lepo pozdravljam. Bom na kratko predstavil pač knjigo Igor Bavčar, Deviacija. To je četrta v moji seriji Velikani slovenske osamosvojitve in Udba. Prva je bila Ciril Žerbot, Peter, prvi del, druga je bila France Bučar Tikveš, tretja je bila Jože Pučnik, pseudomarksist in zdaj seveda zadnja četrta je bila je Igor Bavčar, Deviacija. Napisana je tudi že knjiga o Dimitriju Ruplu, ni še lektorirana, Dimitrij Rupel negativ, bo šla naslednje leto, potem napisani sta že drugi in tretji del knjige Ciril Žerbot, Peter, oktobra 24 pa je že določen izid knjige Franc Jeza Separatist, ki jo bom predstavil v Trstu, kjer je po emigraciji leta 1968 živel. No, pravzaprav na občinah, a delal je v Trstu. Vsa imena, ki si mi zdaj povedal, od Petra do Separatista, so kodna imena, po katerih je propadla Udba zavezovala velikane slovenske osamosvojitve. Zakaj jih je Udba zavezovala? Doma in v tujini. Zato, ker je njihovo delovanje ne samo osamosvojitveno, tudi njihovo prizadevanje za demokratično družbo, ogroženo nedemokratični enostrankarski in zatiralski socialistični sistem, katerega glavna zaščitnica je bila prav Udba. Ker v knjigi razlagam odnos Udbe do osamosvojiteljev, bi rad najprej povedal nekaj besed o Udbi in potem nekaj besed, kako jaz opredeljujem osamosvojitelje. Po večletnem delu, dnevnem raziskovanju in pisanju o Udbi, bi jaz opredelil takole. Udba je bila predvsem tajna politična policija komunističnega vrha Jugoslavije ter njenih vrhov v republikah in obeh avtonomnih pokrajinah. Pravzaprav zasebna politična policija vodilnih komunistov. Ni bila branik države, ampak braniteljica monopolne oblasti ta istih komunistov. Zdaj, odkot naziv Udba? Naziv Udba, ki ima skrajno negativno konotacijo, je ponarodel po celi večjezični jugoslovanski federaciji, že za časa delovanja tajne politične policije in se tudi še dan danes vse splošno uporablja. Gre za izpeljavo iz kratice njenega dolgoletnega uradnega naziva v srbskem jeziku, namreč UDB, Uprava državne bezbednosti. V slovenščini je bila UDV, Uprava državne varnosti. Njena geneza najprej se je imenovala OZNA, Oddeljenje za zaščito naroda oziroma Slovenski oddelek za zaščito naroda, s Titovim ukazom ustanovljena 13. maja 1944. Marca 1946 dobi ime UDB, se pravi Uprava državne bezbednosti, pri nas UDV, Uprava državne varnosti. Konec leta 1966 se preimenuje v UDB v SDB, Služba državne bezbednosti, v slovenščini Služba državne varnosti. Po to zastavo je tudi v Sloveniji propadla, skupaj z socialističnim režimom in po različnih datumih tudi v različnih ostalih republikah bivše Jugoslavije. No, v Sloveniji pa še žalostno dejstvo, da je Edvard Kardelj, da je naša zgodovina tajne politične policije še mnogo daljša kot jugoslovanska tajna politična policija OZNA, ker sega v 15. august 1941, ko je vrhovni slovenski komunist, takrat neki stalinist, Edvard Kardelj, ustanovil morilsko VS VOS, varnostno obveščevalno službo, ki je predhodnica slovenske OZNE oziroma UDBE. Ampak VOS še ni bil pet v jugoslovanski okvir, je bil avtonomno slovenski. OZNA in UDBA pa sta že sestavni del, se pravi slovenska OZNA in UDBA pa sta že sestavni del jugoslovanske tajne službe, ki je imela sedež v Beogradu. Zdaj je organizacija UDBA.
V Ljubljani je uprava Udbe s svojimi oddelki prestolovala v Slavi, danes je tam naše notranje ministrstvo. Imela je pa tudi 13 centrov po večjih mestih Slovenije. Če bi rekel, po Kreslinovo od Goričkega do Pirana. Zdaj, še njena relacija do političnega vrha v Sloveniji, naprimer leta 87. Zelo pozno že, ne? In tam v tem letnem poročilu je navedeno, da so tajni politični policaji izdelali 1262 obvestil političnemu vodstvu. Takrat torej Kučanov in ostalim vrhovnikom, namenjenih političnemu razreševanju in preprečevanju nadaljne sovražne aktivnosti. Torej več kot 3 na dan. Če odštejemo še vikende in praznike, takrat tega ponovati niso počenjali, če ni bilo kaj nujnega, pridemo na fantastično dnevno količino delovne komunikacije med vrhom komunističnega vodstva slovenskega in njegovo tajno udarno pestjo. Moramo vedeti, da so bili tudi, tudi telefonski in ustni stiki med vrhom Udbe oziroma notranjega ministra z vrhovnimi slovenskimi komunisti. Ampak vse to je logično, ker je to politična policija, seveda komu pa naj poroča politična policija, če ne političnemu vodstvu. Zdaj pa osamosvojitelji, jaz ločem osamosvojitelji na tiste, ki so o tem samo premišljevali in na tiste, ki so poleg razmišljanja za osamosvojitev zanje tudi operativno delovali in v tem delovanju bili uspešni. So priborili Slovencem, Slovenkam, prebivalcem Slovenije, mednarodno in samostojno državo. Seveda, to se je zgodilo zato lahko, ker se je ponudila zgodovinska priložnost in so ti ljudje, ti osamosvojitelji, znali izkoristiti. Omenjena Žebot in Jeza spada v prvo, jaz si rečem, idejna skupina. Omenjeni Bučar, Pučnik, Bavčan, Rupel pa v drugo, jaz si rečem, idejna operativna skupina. Govorim samo tisti, kateri sem že napisal knjigo. Je pa izjema v tem preprostem razlikovanju velikanov. Janez Topliše, kodno zelozvan kot potres, ki je ne samo razmišljal, ampak je tudi neuspešno operativno skušal delovati, saj je opremljen z orožjem in propagandnim materialom 15. augusta 1963 ilegalno vstopil v socialistično Slovenijo. Bil izdan, ujet, obsojen in bil verjetno umorjen 15. novembra 1965 pri pobegu iz kaznilnice Stara Gradiška. Saj je bil streljen tako od spredaj kot od zadaj, imel 27 strelnih ran. Hotel je nič več in nič manj žal v popolnoma neprimernem obdobju za kaj takega nasilno vreči komunistični režim v Sloveniji in spostaviti samostojno in demokratično republiko Slovenijo. Njemu popolnoma pozabljenemu sem se že odložil za knjigo Od Belce do Velikovca ali kako sem zljubil bombo, natančneje v prvem delu te knjige, ki nosi naslov Tragično življenje Janeza Topliška. Sedaj pa v knjigi Igor Bavčar Deviacija. Premierna predstavitev za širšo publiko bo v Ljubljani v petek 15. decembra ob 11. uri v muzeju VSO Cankarjeva 11. Deviacija v naslovu pomeni tajno glavo, v kateri so udbovci zarazovali Igorja Bavčarja. Bavčarja tajna policija prvič omeni kot Bavčarja oktobra 84 in zadnjič 19. aprila 90, se pravi 10 dni po prvi povojni demokratičnih volitvah. Vmes pa je pogostost pojavljanja Bavčarja precej neenakomerna, kar je posledica njegovega pomena za udbo v določenem obdobju, oziroma še bolj verjetno pošastnega uničenja udbovske dokumentacije. Ta dokumentacija se je uničevala še 16. maja 90, na dan prisege Demosove vlade v skupščini promotorja, uničevanja seveda šef udbe Ivan Eržen in notranji minister Tomaš Ertl, zato seveda nikoli v Sloveniji nista odgovarjala. Jaz sem obdelal prav vse najdene dokumente udbovske, kjer se pojavi ime Igorja Bavčarja. Pa če so to omembe bežne in nepomembne ali pa izčrpne in pomembne. Tu nisem delal nobenih razlik. V knjigi včasih uporabljam tudi partijske dokumente in tudi podrobno predstavim širše okolišče nekega pomembnega dogajanja, kot je naprimer nastajanje knjige Staneta Kavčiča, Dnevnik in spomini, afera in proces JBTZ, in nastanek veličastnega odbora za varstvo človekovih pravic po narodelo Bavčarjevega odbora. Iz knjige je razviden precej sovražen odnos vrha slovenske partije do Bavčarja v začetku leta 88 in to zaradi njegovih javnih napadov na Popita in ostale akterje odstranitve liberalnega komunista Staneta Kavčiča v letu 72.
No, zanimivo, da se ta sovražni odnos potem razširja na jugoslovanski politični vrh in prvič kulminira na seji Zveznega sveta za varstvo ustavne ureditve 25. oktobra 1988 in to zaradi Bavčarjevega delovanja v funkciji vodje odbora za varstvo človekovih pravic. Ta svet je bil v bistvu usmerjevalec in nadzornik Jugo Udbe. Jaz ga skrajšano poimenujem kar svet za Udbo. Druga jugo kulminacija se potem dogodi 19. januarja 1989 na seji predsedstva SFRJ v Beogradu, kjer zaradi nastopa Igorja Bavčarja v Stari Gorici 12. decembra 1988 z tega dogodka so tajno poročali Udbovci in Kosovci, državni vrh Jugoslavije zahteva od predsedstva Socialistične republike Slovenije in predsedstva Slovenske partije, da se proti Bavčarju ukrepa. Jaz podrobno opisujem ta dokument vojaški, ki so ga obdelovali v Beogradu, je zelo zanimiv. Celoten praktično je povzet oziroma citiran v knjigi. No, pa je pa nekaj zanimivega. V knjigi sledi februarsko razmišljanje, se pravi leta 1989 Udbe, poslano Kučanu, kjer bi, kaj bi pomenilo procesiranje Bavčarja, mene, Romana Leljaka, Mirana Lesjaka in Milice Zajc. Teh aretacij potem ni bilo. V tem, zakaj se niso zgodile, čeprav strogo zahtevane iz Beograda, nisem našel nobene razlage, ne v slovenskem partijskem in ne v slovenskem udovskem arhivu. Morda se bo to našlo v beogradskih arhivih Udbe in Kosa, ki pa so zaenkrat večinoma nedostopni. Brezbrižnost Cerarjeve vlade v zaključevanju kulturnega poglavja o približevanju Srbije Evropske unije je onemogočila slovensko pridobitev dokumentacije Zvezdne Udbe in dokumentacije Kosa Ljubljanske armade. Podaril bi še beogradski nastop Tomaža Ertla, ki je bil kot slovenski notranji minister poveljnik tudi naše Udbe. In to 23. marca 90, se pravi zelo pozno spet, ne? Če gledamo dogodke, ko se to je praktično pred volitvam, na seji, kjer Ertl omenja tudi, ne da bi to vedel svojega ministerskega naslednika Igorja Bavčarja. No, se tudi mi nismo tega vedeli. Ne? Če 14 dni so bile v Sloveniji prve povojne parlamentarne volitve in njegovo objokovanje tega pred zveznim republiškim ministrem za notranje zadeve je potekalo nekako takole, citiram. Sedaj so odprta vrata. Kdor zbere 20 ljudi, lahko ustanovi stranko. Danes so vse radikalne parole anti-jugoslovanske, antisocialistične, antikomunistične. To so nekakšni šarlatani, nezadovoljneži, ki so vedno samo rušili. Imeli le neko vizijo in nikoli niso vedeli, kako se kaj naredi. Pogosto se sliši tu rupel. Daleč od tega, da je ta rupel najslabši. Gre tudi za revanšizem proti posameznim tovarišem. Tovariši, sojenje Titu, ni sojenje Titu, ampak nam živim. To moramo vedeti. Dobro, morda bodo mene prvega vlekli za vse po Titovi cesti. To, da ne dajte se to lažiti, vi boste tretji ali peti. Mi smo popustili zamašek na tej flaši in zelo nam je žal, kdo ga bo sedaj tlačil nazaj. Ne vem, jaz ne verjamem, da se bo Jugoslavija razpadla. Ne verjamem zaradi tega, ker mislim, da to v tujini ne bo imelo podpore. Da je resnično proces demokratizacije v redu, dobrodošel, ampak tu bo revanšizma, lahko bo tudi krvi in vsega ostalega. To, kar se sedaj dogaja na politični sceni, to je skrajno neracionalno, umazano, brez kakršnihkoli moralnih in drugih ovir. Vsak da skrbi samo za svojo popularizacijo. Nam demokracijo sedaj vredita Bavčar in Janša in vemo, v kakšnem položaju so sedaj organi za notranje zadeve. Konec citata. No, Ertl ni bil vlečen za lase, ne, po Titovi cesti, ampak je nasprotno od predsednika Danila Türka, od predsednika Demokratične republike Slovenije, novembra 2009 celo dobil državno odlikovanje in to med drugim tudi za izmišljeno vlogo pri osamosvajanju Slovenije, kot je to zapisano v Turkovi obrazložitvi. Čudna dežela, kjer največji slovenski politični proti osamosvojitelj Janez Stanovnik dobijo od države, ki jo ni hotel državno priznanje, bere od Kučana, in od borčevske organizacije že dva spomenika. In kjer sta dva naša vrhovna odbaša, Ertl in Zemljarič, ki sta vneto zavezovala doma in na tujem osamosvojitveno in demokratično misel, bila počaščena od zanjuju nezaželjene, samostojne in demokratične slovenske države. V knjigi na koncu še dodajam, da so bili 17. maja 90, ko je prvič prišel v službo Demosov notranji minister Igor Bavčar, v pisarni ministra vsi predali prazno. Tomaž Ertl je izginil po francosko in ni opravil nobene primopredaje z Bavčarjem, čeprav je bilo v teku plenjenje orožja teritorijalne obrambe po policijskih postajah se strani jugovojske. No, Igor je, ko je za to izvedel, tako je ustavil to armadno plenjenje.
Takoj po nedoumljivih in zapletenih poteh zgodovine Igor Bavčar, ki je 19. aprila 90 nastopil v tajnem dokumentu kot predmet zanimanja Udbe, mesec dni kasneje postal šef te mračne in tajne asociacije. Takoj po nastopu funkcije je uslužbencem službe državne varnosti odzel pooblastila in orožje, upokojil vse, ki so delali na tako imenovani notranji problematiki, blokiral tako imenovane mestne delilnike na slovenskih poštah, kjer so prisluškovali telefonskim linijam, vanje brez Bavčarjega in kasneje brez dovoljenja preiskovalnega sodnika, SDV-jaci niso mogli več vstopati. Potem je dal v parlament predlog zakona ustanoviti varnostno informativne družbe VIS, ki je bil v zakonodajnem telesu potrjen. Skratka, Udba je pod njegovim vodenjem tako odvrgla politično prevleko in postala normalna obveščevalno varnostna služba v obliki, kot je poznal vsaka demokratična država, slovenska milica, kasneje preimenovana v policijo, pa bo postala prav tako pod Bavčarjem vodstvom prava in mogočna osamosvojitvena sila, kar je v polnosti in veličastno dokazala v zmagoviti vojni za Slovenijo. Zdaj pa beseda je vaša, izvolite za vprašanja. Kdo želi dobi predstavitev, mu lahko to pošljem na mail. Izvolite. Če ni dobenega, lahko se eno vprašanje postavim, mogoče za Igorja. Zdaj, to zadnje obdobje je seveda zaznamoval ta sodni postopek in zapor, ne, in me zanima, mogoče, verjetno je tudi o tem govora v knjigi o sodnem postopku, predvsem, ali boste nadaljevali v bistvu to bitko z pravosodjem oziroma sodnimi organi, v bistvu, pravno, če lahko mogoče na to. Si verna je perduto, ne? Kdor se ustavi, je zgubljen. Seveda bom nadaljeval, jaz sem šel zdaj, potem, ko sem bil na malem senatu toliko proti Republiki Sloveniji z ugotovitvijo, da je šlo za nepošteno sodenje, še na veliki senat, kjer grem na 7. člen konvencije. Kot sem razumel, bo na veliki senat šla tudi država, ki želi ponovno preizkusiti odločitev malega senata o nepoštenem sojenju. To pomeni, da se zadeva ni končala in da se bo nadaljevala. V nasprotju z mnogimi komentarji, na žalost tudi pravosodne ministrice, ki je razumela sodbo Evropskega sodišča za človekove pravice kot dokončno in je komentirala praktično postopek, ki sploh še ni končan in je na nek način verodostojna naslednica Klemenčiča, ki ga je Evropsko sodišče razumelo kot razlog za nepošteno sojenje, je seveda se ta postopek konča pred domačimi sodišči. Ko bo Evropsko sodišče zaključilo, se bi postopek v primeru, da se ne bi pritožil nihče, oziroma da ne bi šel nihče na veliki senat, ker to ni pritožba, potem bi moralo Vrhovno sodišče ponovno razsojati in to se bo zgodilo tudi v nadaljevanju, ko bo Evropsko sodišče zaključilo. Se pravi, ja, grem naprej. Izvolite, še kakšno vprašanje? Izvoli. Se žal ne tiče, da smo tisto, kar mnoge zanima, pa prve roke težko zvemo, je kakšne izkušnje pa povezave ste imeli z današnjim primerom, ko ste bili vodili iz Trapec za Pavel Leso. To bom pa napisali so svoji. Lahko poveste, kar ste rekli, da se zdi, da imate, kdaj ste vi počeli na veliki senat Evropske sodišče in odkot ta informacija, da ne bi tudi prerala? Iz Evropskega sodišča. Kdaj ste pa vi, kaj se odnosili za podrejste? Rok je bil začetek decembra in v tem roku sem vložil. Začetku decembra, začetku tega meseca. Ja. Tri mesečni rok je bil. Mislim celo, da je v sobi to navedeno, tako da razen tistih, ki se jim je zdelo, da so vse zvedeli, potem, ko so jo obvežno prebrali, je tukaj veliko stvari, ki jih slovensko prizorišče in sploh razumevanje pravne države sploh še ni zapopadlo. Žal tudi v
celotna novinarska srednja, nisem zasledil enega samega zapisa, ki bi bil, ki bi šel globje v, v to vprašanje pomena sodbe Evropskega sodišča in njenega nadaljevanja pred domačimi sodišči. Še vedno vas zastopa odvetnica Pisarna Čeferin? Zastopa me odvetnica Eva Planinc. Ki je odkot? Ki je iz Slovenije. Mene zanima, kdaj se konča delovno obdobje Udbe, Gledana Hroda, pa tisti, ki su stopali u odbor, Udbu su potpisali doživljenske obveznosti, iskrenosti i naprej. I nekako po vse tem, a je to moguće še delno živo, saj u določenom krogu. To ste mene pravi. Ja, da, mislim, oba, onako oba, ne. No, Igor Omerza je specialist za to, ampak moje mnenje je seveda, da obračuna z Udbo v Sloveniji ni bilo. Ne na zadnje, da o tem pričajo tudi te stvari, o katerih je Igor Omerza govoril. Ti ljudje so bili nagrajevani po osamosvojitvi v času samostojne države. Ti ljudje so imeli pogrebe z državnimi častmi. In velika večina teh ljudi, ki sem jih jaz upokojil, nisem imel drugega orodja, takrat upokojil sem nekaj čez 300, skoraj da 400 ljudi, ki so delali na domači problematiki, od 800, ki jih je, koliko jih je bilo zaposlenih, so bili v času, ko so bili upokojeni v navišku svojih človeških sposobnosti. In vsi te ljudje se med seboj poznajo. Ključni ljudje, ključnih ljudi se mi nismo v času Demosove vlade lotevali, ker zato nismo imeli časa, ampak recimo danes nihče ne ve, kaj počne Ivan Eržen, čeprav slišim, da trguje z energenti in se sprašujem, odkot njemu, bom rekel, ta finančna sposobnost za to. Ključni ljudje so, bom rekel, v sistemu. Res, da to moram reči, Udba ni v nobeni točki v času osamosvajanja, tako kot praktično nihče v Sloveniji ni želel in ni prevzel vloge janičarja. Tudi udbovci niso tega počeli na ta način, ampak so seveda z zvezami, možnostmi, ki jih imajo, ki so jih imeli z razvejeno finančno in drugo mrežo zunaj, po mojem mnenju si uredili dostojno življenje z vplivanjem na domače politične procese. To, da je prišlo do te rehabilitacije na nek način ključnih ljudi Udbe, je pa posledica naše tranzicije, ki je bila mehka, ki je v tistem ključnem trenutku, ko smo se osamosvajali, računala na to, da bi resen konflikt s tem delom establishmenta ogrozil referendum. In po tistem se pa seveda s tem ni nihče resno ukvarjal. Mi imamo tudi v sodni, edini sodni zakon, ki ga imamo, zakon o sodiščih, določa v enem 56. členu, da ljudje, ki so takrat sodili proti temeljnim načelom človekovih pravic, ne morejo biti sodniki, ampak to je praktično edina zaznamba v zakonodaji, ki ljudem te vrste preprečuje zaposlitev. Ni bilo nobenega Berufsverbot, kot je bil v Nemčiji, ni bilo nobenega resne analize delovanja Udbe strani države, kot je bila opravljena v Nemčiji. Tako da mislim, da so zelo zgledno preživeli. Veste kaj, lahko še to dopolnite. Mogoče v knjigi to piše, ampak nisem prebral. Ne? Mene zanima ta vrh Udbe, ne? Redko kdaj se omenja, kdo je na vrhu Udbe, to bi, mislim, tisti, ki vemo, je to bil vedno predsednik partije. Ne? A je to dovolj tam rečeno. Politični šef, stanje politične policije Slovenije in v Jugoslaviji je bil najvišji reagirani komunist. Ne? Tito, so smrti Tito, potem Jugoslavija ni naša šestega celotitega pravega voditelja, kot je bil Tito, imaš federalni vrh, pa predvsem vrh vojske. Ne?
ki ima pa svoje tajne politične pritiske. A pa tu glede tega nisu volitve. Ako je on predsednik, pa je potem, ko več ni predsednik, še vedno uplet u to. Gledajte, v Sloveniji ni bilo ilustracije. Zakaj ni bilo ilustracije? Prvič ni bilo politične volje za to. V Demosu, v parlamentu, ker je v Demos skupščini še, ne, ni bilo, Demos te moči ni bilo. Rekel številčno, da bi lahko naredil ilustracijo. Drugič, znotraj Demosa so bili strašni odpori proti ilustraciji. Jaz sem bil na sestanku, ker je Francer Bučar rekel, samo preko mojega trupla ilustracije. Tretjič, kaj je pa najvažnejše, ilustracija bi ponila velik razkol v Sloveniji in težko bi speljali plebisciti na osamosvojitev. Isti problem sem imel Tuđman na Hrvaškem. Tako da tudi poznaj ni bilo nikoli moči politične, da bi se ona stran, ki je podpirala prejšnji režim na nek način močnejša, večji del te slovenske novejše zgodovine. Mogoče ta poudarek, Udba večinu posla je opravljala ustno, ne pismo. Veliko je bilo ustnega, seveda. Veliko je bilo pisnega, pa je do 90% uničenega, ne, recimo v Sloveniji. Tako da, ne. Ja, ampak še to bi rekel, ne, ko Udba so bili pač zaposleni v službenci. Večina je bila pravzaprav srednja šola, zarezdovalci, tipkarce, prisluškovalci in tako naprej. Ne. To je šlo, to si trživil nekaj svoje krogu zaprti, ampak oni so pomembni. Pač to je vrh Udbe, ne. Recimo, imamo podatke, smo jih dobili, iz arhiva preminilega tega, no, dolga kriminalista. A ja, Dobovina Dobovška. Podbevška. Podbevška. Kjer vidimo, da so v začetku 90-ih let do volitev so udbovci, vrhovni udbovci slovenski, hodili v Italijo in Švico. Verjetno so tam menedžirali narjen, ki je bil tam. Zakaj? Ker Udba je skupaj z mafijo vodila posebno službo v igralnici Portoroš in igralnici Hi. In potem, cen, mislim, da je 20% obrestna mera. Ne? In potem so udbovci to izterjali v Italiji, to so predvsem Italijani se sposobili denar, in so del tega denarja potem nakazovali na udbovske račune. In ta denar je prihajal nazaj v Slovenijo, ogromno ga pa še od zunaj ostalo. Ne? V teh letih, koliko je ta posebna služba delala, samo igralnice Portoroš v današnjem denarju, je bilo 300 milijonov izplena iz te posebne službe. Če računamo še Hit, ki je bil dvakrat, trikrat večji, gremo skoraj na milijardo. Ne? In zdaj so te ljudje hodili v tujino in verjetno so tam, če so zapirali račune, so nekam prenašali denar na tiste račune, ki se oni obvladovali. In to je primer Ivana Eržena, ki je to počenjal, recimo. Ampak kako pride do teh podatkov, kaj se s tem denarjem dogodilo? Ne? Govorite o tržarske banke? Ne, ne, to o italijanskih pa švicarskih banke, ki je pa v italijanskih, zamejskih. In to je ta moč. Potem je pa še velika moč, so sodelavci. Pa ne spet neki receptori, pa snažilke, taksisti, to ne. Ampak direktori inštitutov, novinari na televiziji, na radiju, večer, delo. Zdaj bo šla moja knjiga tudi delo, drugi in tretji del, ne, kjer opisujem, mislim, da je okoli 20 novinarjev, ne, ki so bili, jih podrobno opisujem. Med njimi so tudi svetle izjeme, ne, jih opisujem, kako sodelovali. In to je velika moč. Pogledajte en Danilo Tir, ki odlikuje Ertla. Jaz nimam Udbe in hočem imeti, da bi razkol ozadja, kako je mogoče, da predsednik države odlikuje bivšega vrhovnega udbovca, ki bi državni terorist, ne naravno državni terorist, vnečevalc arhivov in tako naprej. Karkoli si lahko spomnite, ne? In ga odlikuje. Zakaj? Zato, ker je bil Danilo Turk neformalni informator Udbe, ne? In on je v njemu veliko vedel, verjetno Ertla. Ne? On je bil na zvezi z visokim udbovcem Markom Zoreto. To imamo dokumente, ne. Hotel so ga vrvovati, pa ker potem zgleda nisem, tako naprej. Ne? In to so neki računi, ki se poravnavaš, ne? Za nazaj ali pa zato, da se ne bi kakšne stvari razkrivali. To je moje mnenje, ne? Ki ga lahko tudi zagovarjam neko dokumentacijo. Izvolite. Če ne, tlele pa te še lahko podkrečete. Mogoče še vprašanje o odgovornosti za uničevanje, ne, tega dragocenega gradiva. Ne. Na tem področju ni bilo narejeno nič. Ne. To je vprašanje za oba. Ne.
ampak za Igorja mogoče ni bilo, je bilo samo pomankanje časa krivo. Ne, bilo je nekaj naporov v mojem času, ko sem bil tiste dve leti notranji minister. Zato, da bi bilo nekaj preverk, ampak nismo prišli daleč. Najdlje smo prišli pri posojilni službi Hita. Tukaj je Bojan Podbevšek zadevo pripeljal pred sodišče in kot veste so bile v Novi Gorici tudi izrečene nekatere obsodbe za to. Tukaj pa zadeva uničevanje arhiva pa nismo prišli dlje, tudi ko smo vstopili v Gotenico, kjer je bilo ogromen del arhiva shranjen, se je prav videlo, da je nekaj dni prej, to so povedali tudi ljudje tam, UDBA odstranila praktično vse ključne dosjeje, ampak nismo prišli dlje, no, nismo prišli dlje. Oni so imeli celo neke člene o tem, da se po določenem času lahko gradivo uničuje in so se na to sklicovali in tako naprej. Lahko si pa predstavljate, kakšna prednost je bila to za partijo, ko je šla na volitve in je na drugi strani imela praktično skenirano celotno družbo. Samo vprašam, vsaka slovenska pošta v vsakem kraju, kjer je bila zgrajena, je bila skladno z tajnim navodilom, morala biti zgrajena na način, da so bili vsi vodi za telefonske priključke speljani na pošti skozi posebno sobo, v katero je vstopala samo UDBA. To so bili tako imenovani vmesni delilniki. Vmesni delilniki so bili, UDBA je vstopala z dvema ključema, in sicer en ključ je imela UDBA, drug ključ je imel šef pošte, ki je moral samo odkleniti na zahtevo UDBE ta prostor, oni so pa v te vmesne delilnike namestili magnetofone, ki so jih priključili na določeno telefonsko linijo. Ko sem jaz postal notranji minister, je UDBA imela na razpolago 400 nager. Veste, kaj je nagra? Ena najbolj kvalitetnih magnetofonov, kar obstaja. Bilo je nekaj teh velikih, ki so jih uporabljali v mestnih delilnikih in vrsta malih, ki se jih je lahko dalo v tiste majhne torbice in ko si imel razgovor s UDBOcem, jo je samo, ko je prevrnil torbico, se je magnetofon ožgal. Tako da, to so bile zelo zanimive dogodivščine. Ko sem postal minister, sem zahteval sestanek z vodjem tega prisluškovanja, to je bil Srečko Brišar, in so mi rekli, da je na bolniški in sem vprašal, kaj mu pa je, in je rekel sekretar, je rekel, malo netje v šest. In tega, to se mi je zdelo, neznansko zabavno in smo se na ta račun spravljali tega Srečka Brišarja ob živce. Poznaje, no, ampak to je bil vrhunski sistem, ki pa v Ljubljani ni potreboval mestnih delilnikov zato, ker je bila najbolj moderna telefonska centrala, ki je pod Cankarjevim domom, speljana na Štefanovo 5. Tako da so imeli na Štefanovi 5 dostop do vseh linij, še posebej mednarodnih. Za mednarodne, kot veste, tudi danes ni potrebno imeti nobenega sodnega naloga, ker je mednarodnega prometa se avtomatično preverja, snema, posluša in tako naprej. Tako da, če imate signal, pa mislite, da vam noben ne more, da ga noben ne more poslušati, če greste v Italijo, ste avtomatično na tem, da vas bodo posneli. Tako da, to, kako se tega sistema loteti, enostavno tako, da sem prepovedal to uporabo. Mislim, da je bila takrat šefina pošte Žak Majstrova, mislim, da je bila, ki je zelo nasprotovala temu, ko sem rekel, da hoče, da se zaplombira ta prostor. In je rekel, da je to proti
zakonito in tako naprej. Potem, ko sem upokojil teh 400 ljudi, odzel jim orožje, ker jih je blazno prizadelo in policijska pooblastila, ki so jih imeli, je v parlamentu opozicija Smole Bekeš napovedala interpelacijo zoper mene, ampak ni šla v to. Je bil pa to po mojem takrat edini način, ki je bil legalen. Namreč policija si je, oziroma notranje ministrstvo je imelo tako imenovano člen o administrativni upokojitvi. In jaz sem ta člen uporabil, zato sem te stotine teh ljudi upokojil. Hvala lepa. Če ben. Hvala lepa. Izvodite, tam si pa. Počte. Pa še knjigo. Knjigo? Ja. Tako. Ej, super. Knjigo sem imam mečko više. Lahko bi dal številko iz kanskega. Ne, zapadne še tako. Če se mi sami, ja? Pride zrave, no? Dipo pa se diš. Dipo pa se diš. Lej, jaz dimam se.